Dobro jutro in dober dan. Sončni dnevi prihajajo, mislim, so že tle, tudi zima postaja bolj zimi podobna, no, mislim, se v sredini januarja bi pa že bil čas, ne, ali kaj. Počas bi bil čas, ne, če so nam sneg posnifali, naj nam vsaj mraz pustijo, da jezero zamrzne, pa da se gremo barem drsati, da nadrsamo, nisem drugače nadrsamo, kakor so mislili, da bomo mi nadrsali. Mislim, kot zmeraj moram valjda zdaj pogledati, ne, če sem jaz dal te stvari dovolj na glas, če ne moram točno še enkrat začeti snemati, ne, pa ne bom, kar je super, a veš, kadar grem pregledati, pa je. Če pa ne pregledal, bi šlo pa prepotiham, grozno. Tle zdaj, kako sem se že napisal, cepljeni so se cepili, da so šli lahko čez meje. Se razumemo? In oni zdaj, ko so cepljeni, mislijo, da grejo lahko preko vseh meja. Se zastopimo, katerih meja, ne? Da so sposobni zmerjati, da so sposobni, ne da zmerjajo, ampak da se počutijo oni nad ljudje, ne, se so cepljeni. No ja, ljudje zagotovo niso več, ne? Če pa so gensko terapatizirani, patija. Terapija prejeta jim ni dobra in zdaj to spada v kategorijo druge rase, ki je v bistvu, se malo šalim tele, v bistvu s svojim načinom razmišljanja, a ne, in bivanja na tem svetu, kako zdaj, valjda nas bodo vse zastrupili, tako kva pa je, se me vsi pocrkali, ne, jaz bom cepljen crknil, ti pa ne, tako malo primitivno. Ampak ja, zaradi tega, ker grejo preko vseh meja kot neki plezilci, pa tako, ne, bi bilo skoraj smiselno, da jih damo v neke terarije, a ne. Zdaj, odvisno od nebeškega znamenja, od zodijaka, ne, lahko jim damo tudi akvarije, ne, glede na to, da imamo kopenske in pa vodne živali, a ne, ali pa pač ptičje kletke. A imamo kakšno znamenje ptičke? Nimamo. Skratka, zemeljska pa vodna znamenja, torej terarije pa akvarije pa kaj noter, zato da se oni tam noter počutijo dobro. V 3D svetu se oni počutijo dobro, varno je, hrana pride, vodo nam zamenjajo, a ne, edin prostor imamo pač omejen, malo, ne, v terariju. Zdaj, tisti te pogumni bi bilo pa prav, pa da te terarije, v katerih smo bili, ne, te zajčnike, pa počasi zapustimo. Absolutno to za sabo potegne nekaj poguma, pa nekaj odgovornosti, ampak to sabo prinaša avanture, doživetja, nepoznana, zadovoljstvo in tako. Zdaj, kdor je kdaj potoval na Ruzak ali pa pač potoval, ne govorim zdaj z avtodomi od hotela do hotela in tako, bolj avanturistično, ker se moraš kar malo prilagoditi, ve, o čem govorim, kaj avantura je in kaj zamujaš, če se tega pač ne greš. Fajn je spoznati nove ljudi, nove energije, nove hrane, nove konc koncev te strukture, gradnje in tako, zanimivo. Torej terarij smo rekli, mi obvezno se moramo zavedati te zajčje leto se začne čez 11 dni na Kitajskem. Danes je namreč 11.1., torej 3 enke. Če boste kaj pozorni še na uro 11, pa 11 minut, pa je tudi cela sinhronizacija. Zajčje leto po kitajskem horoskopu in zdaj malo se to sovpada, let's go to the rabbit hole, torej se je treba poglobiti v zajčjo luknjo in v njo iti. Temu se z drugimi besedami reče, poješ rdečo tabletko ali pa modro tabletko. Pozor, modra je Viagra, tudi od podjetja Pfizer. Ne rabite tega jesti, ne. Bolj vam priporočam rdečo, a ne, da se spoznate s tem, kaj v bistvu v resnici je, in se spustite v zajčjo luknjo, ki pa seveda nima konca. Govorimo pri spodobah, mar ne. Iz te zajčje derke v zajčniku, a ne, moramo mi izstopati. Predvsem način delovanja v zajčniku je bilo hitro, mi pa se moramo prestaviti v polžjo, v želvjo prestavo, a ne, in razmisliti, a ne.
Ni point, da se razplujujemo kot zajci, ampak da živimo 130 ali 300 let, ali koliko cajta že pač živi želva. Ne? Da gremo počas, modro, pametno, korak po korak in v teh korakih sami sebe gradimo bolj in bolj. Evo. Zdaj sem, nekako tlele imam par alinej, malenkost bom danes tudi krajši, ker imam tamle neke časovnice v pečici, imam zdaj testiram neke bagete, se grem malo bolj bagetarnico. Treba zapustiti to, zaradi tega, ker največja naravna katastrofa je človeška pokvarjenost. Če bi to malo pokarikiral, poglejte, kaj dela. Bom drugače začel. Zelo nočem se poistovetiti, ko pravijo, kaj smo ljudje naredili zemlji. Jaz nisem ta ljudje. Ja, pa ljudje vse osvinajo. Jaz nisem ta ljudje. Ja, pa morajo biti za vse ljudi enaka pravila. Ne rabijo biti za vsak glih, zaradi tega, ker nismo vsi to, kar se oni devajo pod naše maske ljudi. Ljudje imamo dušo in srce, oni pa ne. Vendar se poistovetijo z nami, so pač brezdušne školjke, genska terapija najverjetneje iz stoletij nazaj, pa se ne bomo kaj not zatikali. Vendar ta pokvarjenost, ki so se jo šli, je v bistvu zelo naše družbe. Torej, kaj je največja naravna katastrofa, je človeška pokvarjenost. In če je Einstein pisal o neskončnosti vesolja in neskončnosti človeške neumnosti, ki je doma v Budalah, torej tukaj, kjer sem jaz doma, meni boste rekli, da sem nor. Look at me now, imam še na lagru teh norosti, da odpnemo malo kanale. Noč bat, sam korak po korak, ne moč vse nahmal. Se pravi, neskončno vesolje, neskončna neumnost, pa neskončna pokvarjenost. To je ta zloba, ki zdaj pri teh neljudeh prihaja ven na plano in se kaže, kaj so v sebi gojili in za maske skrili. Vse te maske je treba dati dol, to smo se pogovarjali. Marsikomu je te maske sneti težko, marsikomu jih bo pa sneti nemogoče. Moglo bi biti, da je lakše umriti, nego ljudima reči oprosti. In zna biti res, da prihajamo tja. Po drugi strani pa se obrača, pazi zdajle, faza obrata je tukaj zelo blizu in ljudje, ki so nas močno sovražili, ker imamo to, česar oni nimajo, torej esenco, nam bodo ti ljudje kmalu zelo naklonjeni. Zakaj lahko tako govorim? Zaradi tega, ker so se ujeli v svojo lastno past, v kozji rok so ulovljeni in igra je prepoznana kot njihovo delovanje skupinsko in delovanje posameznika. Ne bodo mogli reči oprosti, ne bodo pa pripravljeni, dajmo temu reči kot neke vrste karmični dolg, bili pripravljeni nam narediti vse, da bi mi njim odpustili in jih sprejeli med sebe. Da. Vsem je že zdaj vse oproščeno. To sem večkrat ponovil, glih iz tega vzgiba, da je vsem oproščeno že zdaj vse na vseh nivojih ljudi, vesolja, univerzuma, kreatorja, kakor temu rečemo. Predvsem pa je najtežje oprostiti oziroma priznati samemu sebi in spremeniti način delovanja. Način delovanja je pa seveda globoko zakoreninjen in kako če človek presekati karmični krog, če pa se to vleče generacije in generacije. In verjamem, da bo tem ljudem težko, vendar mi smo že tukaj nekoliko bolj odprti, predani miru, umikamo ego, in zaradi tega tudi razumemo, čez kakšne bolečine smo šli, tudi z njihovo pomočjo.
a ne? In mi jim bomo tukaj mogli dati roko, jim ponuditi pomoč, neke vrste razumevanje in jim dati odpuščanje, opravičilo z naše strani. Res ne, lepo vas prosim, ne teh ljudi dodatno bulirati, ker so že sami v totalni buli. Če jih vidite ali ne, opazujte, kako mrtvi so ljudje, ki hodijo brez barve na licu, brez iskre v očeh, brez nasmeha, brez občutka, da je življenje lepo. A ne? Jaz se navdušujem, da nas že celo jutro gledam sonce, prihaja po dolgem času, včeraj je bil prvi sončni dan po dolgem času pri nas. In danes zjutraj se pojavi, čeprav zdaj zgleda kaže, da se bo spet nekako ne bo zaprlo, mogoče ne bilo slabo probati zakuriti malo večji ogenj, pa da vidimo, kaj se zgodi. Tako, kam čem se obrniti? Ta scena, kjer smo zdaj, ta vojna, smo že večkrat obdelali, držala jo je v kontroli tema mnogo tisočletij. Ta vrhovni del peščica psihopatov je ukinjena. Tudi z nižjimi v piramidnem sistemu člani, torej kraljica, pa papež, pa zdaj Ukrajina je cel rom-pom-pom, tako da ta vrh ne funkcionira. Še vedno zasledim Q, Q je zavajanje, nas bo Trump rešil. Ne padete na te fore, pa nič se ne vidi, vse to Q nekaj govori, pa nič ni. Dragi moji, poiščite si na netu, kaj so bili plani, agende, dokdaj so bili njihovi tajmingi in kako se jim ti plani realizirajo. Se jim ne. Kaj ni videti? Valjda je videti, da jim ne gre to, kar so si zaželeli z nami narediti, nas pomoriti. Kje pa je Guidestone iz George? Kdo ga je pa prevrnil? Ker se je sam tisti kamen, na katerem piše, da so nas želeli samo po milijarde, ne? Na celem planetu. Ne gre jim prav in če bi jim šlo prav, bi mi že vsi bili potamanjeni in cepilnice in testerni centri ne bi bili zaprti, pa samevali, tako kot samevajo zdaj, ampak bi bila štala velikanka, holokaust odprtega formata bi se dogajal nad nami, pa se ne. In naj še en reče, da je vse gre tako, kot so si zamislili, zaprešujejo nas, a ne, dragi teoretiki, farizeji, ne teoretiki, farizeji, lažni glasniki, spustijo 1000 ton in nas bodo vse pobili, nič več, in pa hrano nam zastrupljajo, ja, saj imaš pamet, vzem kaj bolj pametnega, skisaj si sam zelje, jaz pač pazim, kaj žrem, a ne, spečem si kruh, pa ne kupujem albanskega, ne, je pa voda zastrupljena, ja, je tudi voda, pa sej ni od včeraj, sej naše vesoljsko plovilo jo prefiltrira, halo, in jo izpljune ven, dokler je organizem kolikor toliko v balansu. Če ga pa fliknemo iz balansa, kar so pa oni študirali, kako se naše telo flikne iz balansa, a ne? Malo nas sprovociraš, malo rečeš hitro, zdaj pa vse kriv, pa še preplači ti bomo trgali. Takrat pa ti padeš iz balansa in nisi več, iz meseca v mesec si bolj asinhron, bolj disonančen, bolj out of control of yourself. Torej ven iz samokontrole samega sebe. Tako da, seveda, dajmo se umiriti, to je čist številka 1, zdaj milijonkrat sem že ponovil, dajmo se skonektati z zemljo, s soncem, vsakič znova vam probam pokazati ta pozdrav soncu, živjo, a si ga dočakal vsi, a si prespal tole, slabo, potrudi se jutri drugače. Danes je novo jutro, nov dan, tvoje jutro, tvoj dan, tvoje novo leto, tvoj nov cikel, tvoja odločitev od zdaj naprej bo pa tako in bo prav zame in za cel kolektiv. Nas so razdelili, da v bistvu še če si komu kaj roko dajo, bi vse narobe, pa koliko je kdo kaj komu dolžen, ma klinca, klanca. Dajmo si pomagati, predvsem dajmo si pomagati. V tej dobi si pa moramo znati pomagati, razumeti, da smo bistveno več, kot so nam dotupili. Imam eno ful lepo napisano.
ne vem, so nas probali poniževati in zaničevati in devati v nižje okvirje razumevanja, kdo kaj smo. Tako bom pa zdaj šel sem noter. Torej, dajmo se razumeti, da smo veliki, da veliki smo mi, Agropop to poje, a ne? Nekaj sem še hotel tle reči, da smo veliki in da ne rabimo nobenih ne zdravnikov, niti stavk za zdravniki in proti zdravnikom, kakor so se očitno ujeli, a ne, ti farizeji, Janulovi, pa še jih je, da stavka danes odpade, ne, ker bi bilo logično, a ne, kako boš zdaj štrajkal proti samemu sebi, organiziraš nekaj, kar je proti samemu sebi, narobe, čist trikrat narobe. Ampak dobro prepoznali so, skratka, mi tega zdravstva ne rabimo, mi niti ne rabimo nobenih strašnih terapij, v kontekstu, zdaj bom šel pa jaz kaj na unoterapijo, pa bo pa boljš, pa ta je alternativna terapija, pa je tudi energetska terapija. V bistvu je, da se mi znamo tako umiriti, da znamo prepoznati veličino samozdravljenja, kako močan organizem smo, da se znamo pozdraviti sami. Če vam kaj nuca, jaz k zdravnikom ne hodim, ne jem nobenih tablet in sem zdrav kot riba. Ne? Nimam težav, ne z jetri, ne z ledvici, ne s prebavo, ne s prostato, nič, vse štima, kot ura, tika taka. Ampak to je bila moja odločitev, ljudje so rekli, kako pa boš brez zavarovanja, pa brez izbranega zdravnika. Ni problema, zdaj imamo za neopredeljene pacienta. Spaj sem neopredeljen pacienta, kaj se mi zdi? Tudi bom pisal všesa. Ne, saj se bodo oni opredelili, ne. No, mi smo neopredeljeni, ste opredeljeni genocidu, dragi moji doktorčki. Ne, vse je v redu, vse kar. Denar je vladar, ki je pokazal, komu vladate, a ne. A ne, mislim, kdo vam vlada, a ne. Sej, denar je izvor, ver vsega zla, it's a root to the evil, torej korenina zla je pri denarju in kantoni se popajo na dinarčke. Kdo je pol njihov šef? Denarček, ne. Ni etika, morala, to nimamo več, ker je pač treba jih pocepati ljudje, a ne. Imamo pa dinarčke, to moj šef je rekel, da bo dal denar. Evo, torej je šef evil, pika. Še vedno probajo zastraševati, tako kot sem začel, mainstream, kompleten mainstream, radio, televizija, tiskani mediji zastrašujejo pa seveda tudi še vedno farizeji. Kadar srečate nekoga, ki vam pušča to, da nas bodo pobili, da njihova agenda se nadaljuje, da v bistvu je vse v kurcu, to ni glasnik light worker, to ni noben prinašalec luči, ampak prinašalec dodatnih polresnic in laži. Ja, oglaševalec, ne, tega. Tako da bodite previdni, jaz sem sicer dal včeraj video z imenom imena, jaz bi strašno rad imena zdaj le povedal, ki jih imam v glavi 10 za začetek, pa jih ne bom. Zaradi tega, ker je čas, da začnete razmišljati svojo glavo in svojimi občutki, da rečete, tole ne vibrira z mano, pika. Tole pa z mano vibrira, ok, tisto, kar vibrira, dajte ponuditi, kaj je ideja in filozofija iza tega, ne slediti ljudem, sledite temu, kaj so mojstri sledili oziroma ljudje. Zdaj, če boste vi sledili Stevanoviču, boste prišli do svobode pa resnice, ne? Pa do goloba. Tako da ne vem, če vam je tam mesto pa srečno. To sem dal za primer. Ima takih pajacov pri nas še pajoš in pajack, tako da nam nič bat. Tudi paste, drugega napadajo, kao kdo je grd, ne. Vse to so triki. Mene noben ne napadajo, javno ne. Čakam tisti moment, ko mi bojo, ker sem že pripravljen z orožjem. Tako da tudi vam probam vliti tega poguma, da stopite korak naprej iz množice in greste svojim putem notranjega moralno-etičnega kompasa, se umirite in zaslišite, kaj počnete radi in to ponavljate še in še. Vstajenje v nebohod, razsvetljenje je proces, način življenja, ki pa se zgodi preko klika in zaradi tega klika se začne človek vsak dan zbujati v novo jutro z novim pozdravom, kajti današnji dan je tako hud, kot še noben do zdaj.
Ne? In isto bo tudi jutri, sam ne vem, kaj točno bo jutri, niti že včerajšnjega imam v lepem spominu, današnji je pa tisti, kjer ga pa recimo planiram in živim. V tem trenutku, kjer imam v backmindu še bagetke, pa vem, zakaj jih imam v backmindu, kaj bom z njimi kasneje naredil. Tako da ta nek planning za čez 10 let, veš, ko so to vprašali ko si šel v službo, kje se vidite čez 5 let? Ma stari, ne vidim se niti po jutrašnjem, kje sem. Se zastopam. Pa ne zaradi tega, da sem to klabal, ampak ker nima smisla. V tem trenutku sem tukaj in zdaj in sem predan glasbi, soncu, kruhu, temu, kaj imam rad in seveda tudi upam, da obče dobro. Ne? Upam, da je v komu lažje zaradi tega. Izgleda, da je in prav je tako. Še bolj ne bo. In tle, več, ko nas bo tako mislilo, lepše in hitreje bomo napredovali. Če sem prej rekel, Q obstaja, Trump obstaja, da, a nas bo Q pa Trump rešil? Ne. No, on nam lahko da vso finančno svobodo, kar prihaja. No, on nam da zdravstveno svobodo, kar prihaja. On nam daje konec tiranije na nivoju politike. Super. Zamenjamo šolstvo. Da, nič več to šolstvo, ker je neuporabno. Vendar, zavedanje, da prehajamo v 5. dimenzijo, sebe znati čutiti, pa živeti iz in za ljubezen, tega pa Q ne more narediti. Zaradi tega pravim, tlele sem si napisal, reši se sam. Pa to sem povzel od Bukovskega. Je rekel, trudijo se oni na vse načine, da mi podležemo. Preko izgovorov, preko mask, igre in sile. Oni upajo, da bomo mi podlegli njihovim zavajanjem in se izklopili iz svojega biti. Vse jim je uspevalo, bravo, čestitke, vse za to neumnost, vendar zdaj pa čas, da se mi zavemo, v kaj se vžigamo, v svoj lastni jaz, biti poln ljubezni, predanosti in miru. A ne? Pa pomoč drugemu, kao brat, pa to so stvari, ki so stare 10-20 let, ki je bilo to vse normalno, zdaj pa smo kot tujec, smo človek človeku. Pa to je tudi v eni pesmi, Vili Resnik poje, da smo si tujec, človek človeku tujec. No, skratka, precej žalostno smo pripeljali. No, in tle sem še hotel reči, da probajo ti mediji in vsi ti farizeji strašiti. Še vedno, a ne, so vprašali Hitlerja ali ne vem koga, da kako jim je uspelo take množice zavajati, pa niso Hitlerja enega generala, kako jim je uspelo tako velike množice zavajati, pa je rekel, ni noben problem, sem v strah daš ljudi in je stvar rešena. V današnjem času ne vemo več ljudje, kaj smemo, kaj ne smemo in ljudje se bojijo stopati korak levo, desno, zdaj maska, ja, maska, ne. Tako da to zastraševanje je bilo njihovo največje orodje in orožje, strah je vodu okrog, ga nič ni, strah je laž, oni v bistvu preko laži delajo strah, prišel bo težek virus je tukaj, pa so zlagali, da je virus tukaj, se zastopimo. In ljudi so spravili v strah na osnovi laži. Vsaka vojna je bila narejena na osnovi laži. Tokratna resnica prihaja ven na osnovi resnice, tokratna zmaga naša. A ne? In ta strah so nam v bistvu vcepljali že od malega. In strah je strah pred komunikacijo, pa je stvar travme. Jaz vas dosti probam, velikokrat vas poskušam vzpodbuditi, da spregovorite na glas okrog sebe, napište, govorite, rište, pište, pojte, jaz ne vem karkoli, samo dajte govoriti o tem, da smo živeli v zavajajočem svetu in da pred nami en lep svet. A ne? No in ta strah pred komunikacijo izhaja iz travme, iz otroštva. Ker smo mislili, da naš glas nič ne šteje. To spada v kategorijo, kva pa češ? Svet je v kurcu. Ja no, pa kaj pa češ? Ni res to. Če spregovoriš enemu, bi se lahko domino efekt zgodil. Ampak zaradi ignorance ljudi se to ne zgodi, zaradi tega moramo si malo drugače pomagati. In hvala Bogu imamo te medije, prek katerih se lahko vidimo, slišimo in vplivamo drug na drugega.
Strah pred komunikacijo izhaja od takrat, da kadar smo spregovorili o tem, kako se počutimo, je to izzvalo negativne posledice. Posmeh. Ti si dal nekomu travmo, povedal si, stari, mene to boli, čez en teden se ti je cela šola režala. Točno na travmo. Paf. Ne? Skratka, grdo, tudi od takrat se ne upamo več noč povedati o svojih čustvih. Seveda, saj smo živeli med sovražniki. Lao Tzu je rekel, skrivnost vojne, imej sovražnika blizu. In v bistvu smo imeli svoje sovražnike najbližje. Zapomnite si to. Da so nas imeli fejst na oku. Mi smo bili utišani in ne upamo se spregovoriti zaradi tega, ker smo bili pretežno v zgodovini utišani, tišina. Kaj boš ti govoril? Pa Turšič, ti nimaš prav. Pa to ni res, pa ni vse teorija, no, Turšič. Skratka, da smo bili utišani in razvrednotene so bile naše besede, razveljavljene, kao ne velja, Turšič, ti ste nekaj rekel, ampak to nič ne velja, veš. Tu imaš ti nekaj v tvoji glavi, to vi tonci ste itak ubrisani, imate nek svoje frekvence iščete, a ne pregradov, butljeni. Sej me ne gleda, slišal sem to izjavo mnogokrat, pa bi mu zdaj kar zapičil kaj obučal, pa ne bom, sej nima veze, sej je sam revež, vse v terarjih notam. Tako, tudi mainstream media skozi ustrahovanje nam ima še eno tehniko, jemanje fokusa. Oni dajo eno Urško, kako leti z avionom, in pol se razkokodaj se, kako je zdaj Urška pa letela in je vse o Urški govori, in medtem pa v ozadju oni dogajajo druge, so želeli dogajati druge igre, ne gre jim več. Oni bi ful radi funkcionirali kot so, misleč, da bodo imeli krite hrbte, pa jih nimajo več. Beli klobuki narekujejo tempo njihove lastne izdaje. Sam so toliko butasti, da ne vejo, da delajo direkt sami sebi smrtne obsodbe pravzaprav. Jaz sem en čas govoril, dajte zdravstveni delavci spregovoriti, očitno teh herojev ni, tako da zdaj pa kar nadaljujte, pa pejte do konca, kamer ste štartali, pejte do konca, če je kakšen zdravstvenik tle vmes. To velja tudi za vse ostale javne uslužbence, zdaj se bom kar povzel na šifrerja, ki je zašifreral, da kaj bomo z vsemi ljudmi, ko umrla bo država, kaj bomo z vsemi ljudmi, ki delajo za državo. Ne vem, na špage zgleda, zato ker gre za veleizdajo slovenskih, pa neslovenskega, vseh narodov. Vse človekove pravice so si želeli poteptati in to je proti vsem osnovnim načelom zdrave družbe. Mislijo, da so v večini, pa so po večini toliko glupi, da niso skontali, da smo mi milijardokrat močnejši. Kljub temu, da smo neorganizirani, smo pristni. In pristnosti se ne da igrati. In oni igrajo, da so pristni, pa si solze krokodilje spuščajo, ampak te solze niso pristne. Ne padajte na fore, to je tako kot cirkus, predstavljate si pusta v cerkvenci ali pa cirkus, vse je to sam mamac, tista lizika ne vsebuje nič zdravja, je pa lepa in pisana in po možnosti te še gobec peče, pa še drisko imaš drug dan od tiste usrane lizike za 5 evrov. Karikiram. Tudi Satan je tako delal, Lucifer je bil prinašalec luči, da so ljudje, ki so bili v temi njemu sledili, on jih je pa peljal na napačno pot. Sej, v bistvu je tudi to kar kristalno jasno. Dajmo si dovolj moči, poguma, da rečemo ugasni zunanji svet in vžgi notranjega vodnika, notranjo luč, ki je še kako prisotna in bo gorela še bolj jasno in še močneje, če boste se predajali njej, torej samemu sebi. Pejte v globino samega sebe, dajte si dovoliti opazovati ljudi, če imate družbo, se družite z ljudmi, malo opazujte, kaj vam govorijo. Oni govorijo mnogo stvari o sebi.
večji del ne znajo govoriti nič drugega, vendar dajo to neko drugo obliko, da zgleda, da so vsi drugi grdi, oni so pa lepi. Ni res, večji del govori o sebi, to so tista ogledala, o katerih smo se tudi že pogovarjali, in vsak človek v bistvu se vam bo izkazal sam. Mi sami pa moramo vžgati potenciometer v komandnem stolpu, ki se mu reče več poguma, pa več samozavesti, strah na nulo, pa odločitev, da greš naprej v nov dan, vsak dan znova. Bodite pozorni tudi na svoje sanje. To, kar sanjate, probajte imeti listek zraven, pa si zjutraj, tisto, kaj vam prileti, ko odpreš oči, vzameš svinčnik, pa napišeš kaj si imel točno 3 minute nazaj, pa 30 sekund nazaj v glavi. Alinejce, 2-3 alinejce si naredite, kaj te sanje pomenijo, ne boste dobili odgovora za prvo minuto, tudi sanjske knjige ne rabite gledati, ker je to vezano na vašo situacijo in sporočilo vaših angelov, vodnikov vam. In skozi te sanje, 1., 2., 5., 7., 42. dan, boste ugotovili, da imate neke vzorce in na osnovi teh vzorcev lahko tudi razumete sporočilo. Okay? To je en tak nasvet, zdaj najverjetneje se tudi tega ne bo noben držal, tako redko kdo pije tako količino vode, kot sem svetoval, ker tako imate izgovor, da so pa rekli, da pa je to ni v redu preveč vode piti. Kdo je to rekel? Valjda sistem, ki noče, da dobite dovolj tekočine. Tako, če vam rečem, zdaj pa sezujte čevlje, pa pejte ven, pa se bom prehladil, pa kdo je to rekel? Probaj. Tako da probajte si te sanje zapisati, imajo močna sporočila. Pa uživajte, kakor pač duša da. Pejte se smejati, gledajte sonce in tudi narava počiva. Zunaj je mraz, narava pa počiva. In vse živalice, ki zdaj spanjkajo trdno, zimsko spanje. Imejte se pa čudovito, zabavajte se, ljubljeni ste, pa vse je vsem že odpuščeno, pa pomagajte ljudem okrog sebe, da najdejo sami sebe. Čau!